Živjo, otroci! Tokrat se bomo podali kar v kraljestvo. Katero, se sprašujete? Kraljestvo glasbe, v katerem bomo spoznali gospo Atako, princeso Polovinko, violinski ključ, kralja Sinkopa in kraljico Korono ter služabnike in druge prebivalce. Med njimi sta tudi preudarna osminka in radovedna pavza, ki sta gledalce spraševali, kaj že vedo o glasbenih znakih. Nagrada za pravilen odgovor je bila pesem, ki je predstavila nov glasbeni pojem. V muzikalu so prepevali učenci otroškega in mladinskega pevskega zbora Osnovne šole Šentjernej, otroški pevski zbor s podružnice Orehovica, nastopali so člani šolskih gledaliških skupin Dileo in Cukrčki ter mladi plesalci. Pa se podajmo v kraljestvo glasbe. Tam na koncu sveta je dežela prav posebnih bitij. Tam se besede končajo, začne pa se glasba, melodije in pesem. Tam na koncu sveta je kraljestvo glasbe. In tam vse poteka v najlepšem redu, saj se stvari dogajajo v harmonijah, v branih melodijah in v ritmu. Imamo pa v tem kraljestvu tudi kralja in kraljico. In ta dva nad vse rada sprejmeta medse otroke, saj vesta, da imajo otroci glasbo v srcu. Iz tega kraljestva pa prihajam tudi jaz. Moje ime je Ataka in sem zelo stroga gospa. Moja naloga je ta, da če se v glasbi slučajno kaj ustavi, da zadevo hitro poženem naprej, da ni nobenih pavz. Danes pa je moja naloga ta, da vas popeljem do vrat našega kraljestva. Pa poglejmo, če lahko že vstopimo. Čisto malo še, samo še par korakov. Upam, da je že vse pripravljeno. Pa kaj za to? Zakaj se nič ne dogaja? Kje je glasba? Vaše visočanstvo, prišli smo k vam, toliko gostov, polno dvorano gostov smo pripeljali, vaše kraljestvo. O, krasno, to bodo naše radovedne pauze vesele. Seveda, drage osminke, vstopite, le svoj violinski ključ obrnite. Pridne osminke, vzemite violinski ključ v dlan in ga zavrtite na desno stran. Tri, štiri, zdaj! Jej! Dobrodošli v kraljestvu glasbe, dobrodošli le naprej. Radi vam bi pokazali, glasba je neskončna in ima mej.
Glej, koliko otrok! Joj, dragi gledalci, kako sem vas vesela. Končno bom lahko spet kaj novega izvedla. In ti boš imela spet o čem novem pametovati. Jaz pametovati? In ti boš pa spet samo radovedno spraševala. Vi sploh ne veste, kako je radovedna. Ves čas samo sprašuje in na vsako stvar otakne svoj nos. Samo sprašuje. Pa saj včasih je prav, da kaj vprašamo. Res je, jaz sem zelo radovedna. Zvedava sem, pa saj drugače se ne moreš česa novega naučiti. No zdaj pa nisem bila dovolj pozorna. Je zdaj vmes kdo odšel iz kraljestva? No, nehaj, umiri se. V bistvu pa bi bilo najbolje, tako kot ti praviš, moja draga osminska pavza, spraševati morava. Saj sem rekla. Samo tako bomo vedeli, kaj vi gledalci že veste in še kaj novega povedali o našem kraljestvu. Morda se tudi mi kaj novega naučiva o našem kraljestvu. Vsega tudi sami ne veva o našem kraljestvu. Vse kraljestvo je namreč ogromno. Krasno. Torej začneva. Mene res zanima, kaj ti gledalci že vedo. Kaj če bi zastavljali uganke? Mogoče pa res. Pa dajva. Prva uganka zdaj čaka na vas. Dobro, razmislite in povejte na glas. A odgovor pravilen, prosim ne bo, drugače bo notam v kraljestvu hudo. Ko pa pravilno nam odgovorite, za nagrado pesmico iz kraljestva glasbe dobite. Bravo, zelo drage dobro moje tule, dame. Drage moje dame, čisto preveč klepetate, čisto preveč je čvekanja, pa čisto premalo glasbe. Mi bi radi slišali glasbo, ne? Dejmo pohiteti to uganko, dejmo. Prva uganka zdaj čaka na vas. Dobro, razmislite in povejte na glas. Odgovor pravilen, prosim ne bo, drugače bo notam v kraljestvu hudo. Ko pa pravilno nam odgovorite, za nagrado pesmico iz kraljestva glasbe dobite. Bravo, zelo dobro si zdaj tole razmislila. Torej, poslušajte. Nanj pišemo note. Je dolgo, zelo in je izčrt in praznin. Kaj je to? No, kdo ve, kaj je to? Res je, pravilno, drago občinstvo. Notno črtovje, pokaži se! Je ta posebni gospod, ki stoji na začetku vsakih not. Zelo je zavit in trebušček ima. Ga kdo že pozna? No, kdo je to? Ali kdo ve? Že kdo ve? Seveda, to je violinski ključ. Res je poseben. Le kako bi glasbenik
ali pevec note bral, če ne bi na začetku vsake partiture naš violinski ključ stal. Pa ga že zna kdo narisati? Ali kdo zna? Vi? Ti? Znaš ti? No, počakaj. Violinski ključ, daj pokaži se nam, da te občinstvo vidi in ugotovimo, ali te res znajo narisati. Najbolje, da vam kar zastavim naslednje vprašanje. No, bom malo pomagala. Sedaj na vrsti nota. Ali lahko jaz nadaljujem? Seveda. Karkoli v roke dobi, vedno pravično na dve polovici razdeli. Res je, na polo se začne tudi njeno ime. No, že kdo ve? Krasno, pa jo pokličimo. Princeska polovinka, princeska polovinka, princeska polovinka. Drago občinstvo, saj veste, v vsakem kraljestvu živita kralj, kralj in kraljica.
In tako je seveda tudi pri nas. Imamo kralja in kraljico. No, nadaljuje Sminka. No, sem torej premislila, veš. Vedno najprej napovemo žensko, nato šele moškega. No, nadaljuje Sminka. Kralja Sinkopo, ste že videli? Niste pa še videli kraljice? Joj, res je lepa, kako je lepa. In ima posebno ime, ki se začne na K. Je mogoče Kaja? Ne, Kaja pa res ni. Kaj pa Katarina? Kraljica Katarina? Ne, ne, ne. Joj, ne moram verjeti, da ne veš, kako je ime naši kraljici. No, saj veš, majhna sem še. Sem šele osminska pavza. Preden bom postala četrtinska, moram še veliko izvedeti. Naj ti pomagam. Imenuje se po pomembnem znaku v glasbi. Morda ve kdo od vas, kateri znak v kraljestvu noti podaljša njeno vrednost. Začne se na K. Korona. Pravilno, kraljica korona. In glede na to, da nisi niti vedela, kako je ime naši kraljici, je verjetno tudi narisati, ne znaš? O, to pa znam. Ja. Njeno veličanstvo, kraljica korona, sedaj se sprehodila po drugo tu. Vedno urejena, lepša ni nobena, kraljestvu vladali taši, oddaj mi še ne bi kraljica, pravkar postopila kraljica korona. Korona je kot gozna bila, pozdravimo jo. Vaše veličanstvo, uho vam je zelo natančno, če to posebej izkaže se, od vas pohvaljenje. Znaku podelite, kraljica korona, s njega nagradite, še bolj častimo vas, še bolj častimo vas. Najdebelejša nota v kraljestvu je prava dama. Ima velik trebuh, nima vratu in ni pobarvana. Je najdebelejša in najlepša. Te note pa ne poznam. Kje pa je? Naj se predstavi nam. Pa kaj se zdaj spet to dogaja? Spet čisto preveč klepetanja, preveč pauze, premalo petja. Ko sem bila jaz še mlada, se to ni dogajalo. Dejmo malo pohiteti, kaj je zdaj to? Drage moje note, mislim, da vam to zapovedam. Kaj pravite, če bi zdaj nekaj uganili? Uganili bomo, v kateri tonaliteti naslednja skladbica? Še boljše, dobro poslušajte, ali bo ta skladbica vesela? Jej! Ali bo pa žalostna? Jej! Ali bo žalostna? Jej! Najvažnejše sem najbolj debela.
zdaj pa končno vem. Tole je bila celinka, najdaljša nota v kraljestvu. Občinstvo, jo znate narisati? No, bom poskusila kar sama. Ja, kdo ste pa vi? Mi smo pa trije zelo pomembni znaki v kraljestvu. Kako vam je pa ime? Jaz sem Višaj. Mi dva sva Nižaj. Moje ime je Razvezaj. Kaj pa počnete v kraljestvu? Najraje spreminjamo note. Nam lahko pokažete, kako to počnete? Seveda, nič lažjega. Ampak da vam lahko pokažemo, potrebujemo te, ton C ali pa D. No, potem pa bom poklicala noto C. C, pridi prosim, potrebujemo te. No, jaz takole znižam. Mi dva jo takole znižamo. Jo pa postavim nazaj na je. Kako se pa potem te note imenujejo, če jih takole spreminjate? Tako nastane C. Takole C. S mojo pomočjo postane spet C. Veste, pravzaprav bi prav slišala vašo pesem. Svoje mesto jo postavim nazaj. Če pred C stopim jaz, postane C. Kadar stopim jaz, postane C. Jaz pa naredim, da zopet je C. Takšno naj ostane njeno ime. Poslušaj ti, moja osminka, ki vedno vse tako preudarno razmisliš. Ti bo zagotovo to vedela, kako naj vem, kako moram zapeti tole pesmico. Kako to misliš? Ja, no, poglej, note so sicer zapisane, vendar če pred seboj nimam dirigenta, ki mi bi z dirigiranjem pokazal hitrost pesmi, potem ne vem, s kašnim tempom naj pojem. Saj res? Tule so samo note. Tole je pa potrebno sedaj res v miru razmisliti. Tole ne gre kar takole na vrat na nos, kot bi ti navadno rada, kar na hitro dobila odgovor. To je res problem, ki ga je treba poglobljeno pretuhtati. Pravzaprav bi lahko tole zapela zelo počasi. No, ali pa morda zelo hitro. Ne, pravzaprav hitro. Ne, joj, ne vem. Nikje bi vendar moralo nekaj pisati. Na
sumis prameni, omejitev tu ni. Lahko gre hitreje ali se obočastni, kaj pravite vi? Zdaj ste pa spet na vrsti vi, dragi otroci. Kaj menite? Gre do note na dopust? Kaj, če jih kar vprašamo, pa vprašamo našo mično gospodično četrtinko. Četrtinka, si vi kdaj vzamete dopust? Seveda, jaz si kar pogosto vzamem dopust. Saj veste, dopusti je pa ja treba vzeti, normalno, drugače ne bi bila več tako lepa in postavna, bila bi že cela zgubana in stara. Če seveda nikoli ne bi imela dopusta, ne bi bila več tako lepo pobarvana. Kaj pa ostale, recimo vi, princeska polovinka? Seveda, tudi jaz redno hodim na dopust. Če hočem biti pravična, si moram kdaj svojo glavo odpočiti in prevetriti. No, torej. Kdo jih pa takrat nadomesti in note hodi na dopust in kdo jih takrat nadomesti? Pauze! Me.
Spet mi nekaj ni jasno, kako pa naj vem, ali pesem moram zapeti glasno ali lepo tihoma. Veš, drugače mi vse to pokaže dirigent. Pokaži, no, poglej. Tukaj imaš dinamične oznake, tole pa so kratice italijanskih besed. P, recimo, pomeni piano. To pomeni, da mora zapeti tiho. F tukaj pa pomeni, da mora zapeti forte. To je glasno. Jasno? Jasno. Dinamika vedno natančno pove, kje glasno, kje tiho, igrati se sme. Da pa izgleda učeno zelo italijanske kratice uporabljamo. To je piano, tiho je to, to je kot forte in najbolj glasno. Vendar to nista edini oznak. Tonaliteta. Tonaliteta na mista, kateri lestvici je pesmica.
fatto una litetta, sploh ni mogla počakati, da je napoveva. Kar vrnila se je, preveč je navajena imeti besedo. Ponavadi poučuje naše mlade male notice. Predstavljam vam gospod tonaliteto. Hej, kdo ste pa vi? Drago občinstvo, sedaj ste nas nekoliko spoznali. Marsikaj bi lahko še povedali v našem kraljestvu, vendar mislim, da ste zaenkrat spoznali dovolj. In ko nas obiščete naslednjič, vam povemo še kaj več. In seveda tudi vprašamo. Če boste igrali kakšen inštrument ali pa če boste peli recimo v pevskem zboru, potem se bomo redno srečevali na vajah in v partiturah. Prijetno nam je bilo z vami in upam, da se kmalu spet srečamo. Namreč imam še ogromno vprašanj. Na svidenje!